Čakaj, še od začetka, od začetka, od začetka. Od začetka, ne snemat, ne snemat, čakaj, da snema vse začetka. Od začetka, ajde, ajde. Ej, čakaj, ne, ne, veš, ti stran. Neki uno, kao, strelja, veš, uno. Beži, nije, kjer sve bi na YouTube. Ajde, tri, akcija. Akcija, akcija, dej, dej što mi. Strelja, tri. Strelja. Naprej!